Le kaj bi svet brez medicinskih sester, negovalk, zdravnikov? Poklic redovnice medicinske sestre je lep. Lep je, ker me nehote povezuje z Bogom, daje veliko priložnosti za molitev. Naj si bo pri hranjenju, naj si bo pri negi, kakorkoli. Tukaj res pomagam v tem, ker delam to, kar je res najbolj potrebno. Če bi se še enkrat rodila, bi še enkrat šla za poklic redovnice in poklic medicinske sestre. Pomoč bolnim in onemoglim je za svojo vzel že naš duhovni oče, sveti Frančišek Asiški. Skozi zgodovino je vrsta naših redovnih sester posvetila svoje življenje temu poslanstvu. Med njimi so tudi sestra Metoda, sestra Slavka in sestra Bogoljuba. V letu svetega Jožefa so razmislile o tem, kako jih pri svojem delu navdihuje tudi ta svetnik. Ja, zdaj, ko delam z bolniki, sem primerjala moje delo z delom in skrbjo Jožefa do Jezusa. Kakor je Jožef skrbel za Jezusa v tistih dogodkih, ko mu je pomagal, si ga predstavljam, kako mu je pomagal narediti korak čez kakšno stopnico, prag ali kar je že na poti jo našlo. Kako mu je pomagal, ko je Marija postavila neko hrano na mizo, pa je nerodno prijel žlico v roke. Sem pomislila, kako je on to ljubeče naredil, s kakšno pozornostjo, z nobeno nevoljo. Ja, tu mi je vzor in zgled, da tudi jaz poskušam Jožefa posnemati pri svojem delu. Starejše sestre, ki prinesem hrano, pa ki ne vidi, pa ji pade to, ne vidi, kje je neka stvar, kot kozarec ali lonček, pa ji pomagam. Na kakšen način ji pomagam? Gotovo bi mi je tukaj Jožef zgled, da res naredim čim bolj pozorno in z ljubeznijo. Pomembno pa se mi zdi pri negi biti v odnosu s človekom. To pomeni, da ko ga uredim, da ga tudi vprašam, kako se počuti, ker da nimam recimo nekoga zatečnega pod narekovaj, če mi reče, potem popravi še to, popravi ono, ker jaz potem človeka pustim za nekaj ur in človek, ki se ne more sam pomagati, premikati, mu to zelo veliko pomeni in mu lahko zelo olajšam ure in ure s tem. Predvsem pa mi je bilo vedno težko, recimo pri človeku, ki ni sposoben komunikacije, ampak čuti pa še vedno. In se mi je res zdelo tako, pač skušati se postaviti sebe na njegovo mesto. Naprimer, jaz, ko se grem spat in se premaknem levo desno za 1-2 mm, da mi je dobro. Ampak nekdo, ki pa tega ni sposoben ne povedati, ne se premakniti in bo lahko zaradi moje te površnosti, bom rekla, kot svoje delo opravljam samo, da bo narejeno, ne pa s srcem, in mu lahko zelo, zelo olajšam to trpljenje. Vse tri pričevalke svetemu Jožefu še posebej priporočajo bolne, ko se jim bliža smrtna ura. Sestra Bogoljuba bo z nami podelila, kako se približati človeku v teh trenutkih. Za takega človeka, ko se že skoraj poslavlja iz tega življenja, ne, je najboljše, če si ob njem, če je še toliko pri sebi, kakšen kratek vzdihljaj. Drugače je pa zelo te občuti, če ga držiš za roke in z mirnostjo, strpnostjo, ko vidiš, koliko trpi, mu pomagaš s tem.
ga tudi blagosloviš. Največkrat je dobro, da mu daš tudi križ na čelo. Hvale vredno je poslanstvo teh, ki svojo skrb posvečate najbolj ubogim. Nad vas in te, ki jim služite, kličemo Božjega blagoslova in varstva svetega Jožefa. Vse, ki spremljate videoposnetek, pa prihodnji mesec spet vabimo v našo družbo.